veslaj, dober ni izbira zame, ker če ne bom sam, kdo bo investiral vame. Sam v svojem svetu, čist na X planetu. Zagotovo poznate Dravskega carja, ki mu bolj leži praksa. Zakaj noben me ne razume? Nipke je svojo glasbo osvojil že skoraj vse generacije, najmlajše tudi s plesom. Tako je, Boštjan Nipič Nipke je tudi učitelj plesa. Jaz poučujem te moje tamale otroke tako dost skozi igro in kaj sem učitelj, je taka dost šolska beseda. Prav ob koncu osnovne šole se je začela Boštjanova ljubezen do plesa, na plesnih vajah pred baletom. Učitelj plesa se je namreč takrat pred vsakim začetkom učnih ur ogreval z Electric Boogie in Hip-Hop Gibi in navdušil Boštjana. V prvem letniku sem bil že v plesni šoli, treniral hip-hop in malo zatem sem bil že na državnem prvenstvu, prišel v finale in sem kar dobil nek par, jaz sem pa očitno dober v tem in skozi hip-hop ples sem se spoznal z hip-hop, rap, glasbo, kjer me je pač posrkala vase in od takrat je pač to. Pozorni ste verjetno opazili velik artifekt znak okrog Boštjanovega vratu. Nosi ga s ponosom. Artifektovci so Slovenijo s svojimi koreografijami pred 7 leti navdušili v šovu Slovenija ima talent. Kmalo zatem pa združili moči tudi z Nipketom. Naenkrat padla ideja, zakaj pa ne mi oziroma vi imeli svoje plesne šole. Fantje so bili takrat še dost mladi in tako naprej in smo se nekako združili v eno kreativno ekipo in prej smo se zavedali, smo imeli svoje prostore, svojo plesno šolo Artifex. Nipke želi so svojim delom pozitivno vplivati na vse. Inspiracija za njegova besedila so življenjski dogodki, ki za Boštjana niso bili vedno lepi. Ko sem bil star, recimo 18 let, smo doma doživeli eno veliko tragedijo, ko smo zgubili očeta, je umrl v nasilne smrti, skozi noč se je zgodilo. Se je men, mojemu bratu in moji mami pač življenje spremenil, obrnil na glavo in moram reči, da je bilo v bistvu zelo, zelo, zelo težko. Življenje je bilo zato na trenutke razburkano tudi kasneje. Kakšne stvari so se meni dogajale v lajku, jaz moram reči, da sem kar cool sfuril vse skupaj in da sem zdaj kle, kjer sem in sem vesel, da tako ima. Optimizma in volje včasih ni bilo toliko, ni verjel v stvari, ki jih je počel, a je, kot pravi, sfural. In kot bi rekli, zaovnal. Pač to, kar se je meni začel z glasbo dogajati, da sem spoznal Damjana Jovića in ves ta Drav Records crew, ima verjetno ful veliko vlogo pri tem, da sem jaz danes tle in da pač se počutim tako, kot se počutim in sem v bistvu ful vesel, da je vse tako izkimalo, kot se je. Jaz plesam gor na streho. Ko zares poznamo življenje, ga znamo tudi zares ceniti. Prioritete pa so jasne. Hočem slišati, da živim. Meni je važno, da je good vibe. Da sem obkrožen z ljudmi, ki imajo pozitivno energijo. Ponovadi so to moji kreativci, tako da... kaj pa vem, imeti rad sebe, imeti rad ljudi okoli sebe, širiti pozitivno energijo in to je več ali manj to. Širiti tako energijo pri 37-ih in pri tem nagovoriti tako širok spektr ljudi, kot ga Nipke, je dober prikaz, kako je, ko se ti zgodi in ko tudi dovoliš, da se ti zgodi življenje. Tudi, če te kdaj, čisto zares noben ne razume.